Zdaj nadaljujemo našo razlago s tem, da poskušamo zakaj uporabiti polvalovni vod oziroma mnogokratnik polvalovnega voda in četrtvalovni vod, no ta četrtvalovni vod bi bo lahko tudi določeno število polvalovnih vodov bi imel zaporedno vezano, bi dobili iste enačbe nazaj ven. Ne? Polvalovni vod, smo videli prejšnjo uro, ne naredi z impedanco nič, torej izgleda neuporaben. Ja, zakaj kaj neuporaben? Ni jih neuporaben. Polvalovni vod je čisto super, ker meni sploh ni treba vedeti, koliko je tukaj zaka. Ne? Jaz naredim kakršen koli vod, naredim, če je dolg polvalovne dolžine, mi bo impedanco bremena ohranjal. Tako da tukaj ena olajšava je. Ne? Četrtvalovni vod, pa dajmo razmisliti, kaj se tukaj s četrtvalovnim vodom dogaja, kaj je pravzaprav tu invertiranje. Ne? No in tisto enačbo, ki jo imamo iz vsega skupaj, če čist sam enačbe gledam zdaj, ne? Tukaj, ne? Kaj lahko naredim? Lahko naredim preslikavo impedance na drugačno vrednost. Ne? Najbolj zanimiva preslikava je preslikava čisto delovne impedance. Ne? Vzamemo primer. Recimo imam upor tukaj. Upor R je 30 ohmov, ne? Ker je Z je tukaj zdaj R in J X. In breme je čisto delovno, se pravi x je enako nič, ne? In ta upor zdaj priključim na vod, ki je dolg četrtvalovne dolžine. Tukaj L je lambda četrt in ta vod ima, recimo, karakteristično impedanco ZK, je 60 ohmov. Kakšen Z črtica vidim tukaj? Zdaj Z črtica je, smo rekli, ZK na kvadrat deljeno z Z, to je zdaj 60 ohmov na kvadrat. Karakteristična impedanca, smo rekli, v teoriji je kompleksna, v praksi je nekaj zelo blizu realne vrednosti, to, kar upamo izmeriti, za vod z malo izgubami je zelo blizu realne vrednosti, za brez izguben vod je čisto realna, deljeno z 30 ohmov, ne? To je zdaj 3600 deljeno z 30, dobim 120 ohmov. Ne? Tu pomeni zdaj invertiranje okoli karakteristične impedance. Ne? Se pravi, če je bila ta manjša od ZK, bom dobil več kot ZK, oziroma če lahko ta ZK načrtujem tukaj, lahko naredim poljuben transformator impedance. Ne? Jaz imam zdaj tisti gradnik, ki ga imam, je transformator impedance. Ne? Rečemo, tukaj je malo manjše navitje, tukaj je malo večje navitje, se pravi, da sem naredil transformacijo impedance, tukaj breme 30 ohmov, če sem imel, sem tukaj preslikal, vidim noter tukaj 120 ohmov. Ne? Tu lahko naredim. Ja, četrtvalovni vod je tudi zanimiv, mogoče z skrajne primere. Ne? Kaj se zgodi, če jaz četrtvalovni vod, tako, L je lambda četrt, ki ima en določen ZK, tukaj kratko sklenem, kratek stik, se pravi, Z je enako nič. Kakšen Z vidim tukaj, Z črtica? No, Z črtica, če ga gram zračunati, zdaj je tukaj ZK na kvadrat, deljeno z nič omi. Ne? Nekaj deljeno z nič, ZK je zdaj neskončno omov, so tu tukaj odprte sponke. Ne? In obratno, lahko bi tudi obratno gledal, ne? Obraten primer, če ga tukaj naredim. Ne? Kaj bi preslikal, če bi imel tako, recimo, vod, četrt valovne dolžine, L je lambda četrt, pa imam tukaj odprte sponke, kar pomeni, Z je neskončno. Ne? Kakšen Z črtica vidim tukaj zdaj, noter, tega, ki ga vidim tukaj, ne? Ta Z črtica, ki ga vidim tukaj noter, Z črtica, je pa zdaj ZK na kvadrat, deljeno z neskončno omi, je pa tudi tukaj nič omov. Ne? Odprte sponke bo četrtvalovni vod preslikal v kratek stik. Ne?
Kako zdaj to spravim skupaj z teorijo mojih vezij? Ne? S teorijo vezij se take stvari poznamo. Žice imajo induktivnost, tukaj vmes imam kapacitivnost. Če sem induktivnost tam kratko sklenem, moja nadomestna vezija je zdaj tako. Ne? Tako in zdaj tukaj imam dva priključka. Ne? To je zdaj usporedni nihajni krok. Ne? Ga imam tukaj. Podobno tukaj, jaz imam zdaj tukaj induktivnost žic, imam tukaj kapacitivnost. Ne? Ne? Kakšno bo zdaj nadomestna vezija tega vezija tukaj? Nadomestna vezija tukaj bo pa takšno. Ne? To je pa zdaj zaporedni nihajni krok. Ne? Se pravi, dobil sem z vodi, sem dobil nadomestek za usporeden nihajni krok, nadomestek za zaporeden nihajni krok. Jasno, stvari delujejo, kakor nihajni krok na kateri frekvenci, na tisti, ki jo določa dolžina. Če je tukaj dolžina voda, L je lambda četrt, točno na tisti frekvenci bo njihov usporeden nihajni krok ali pa zaporeden nihajni krok tukaj. Ne? Ja, ampak zdaj, nihajni krogi imajo kakšno mehansko primerjavo. Nihajni krogi imajo primerjavo z mehanskim nihalom, mehansko nihalo, če imam jaz na neki vzmeti. Imam tukaj neko maso gor pritrjeno. Ne? Vzmet, ki ima NK, kao vzmeti, masa, maso M. Ne? Se pravi, usporedni nihajni krok in zaporedni nihajni krok sta podobna, ker imam tukaj koncentrirane gradnike, ne? Sta podobna tukaj koncentrirani vzmeti in koncentrirani masi. Ne? Kaj pa je naš četrt valovni vod? Naš četrt valovni vod pa je tukaj gor, če to slikco zdaj prerisem v mehaniko, ne? Je pa enakovreden čemu? Enakovreden pritrjeno na enem kraju, to je kratek stik, in tukaj imam jaz zdaj moj list, vzmetni list, ki ima zdaj maso na enoto dolžine in tudi koeficient vzmeti tudi na enoto dolžine. Ne? Tukaj, če bi ja tako pisal. Ne? Kaj se pa tukaj dogaja s takšnim nihalom? Takšno nihalo lahko niha na osnovni frekvenci. So tako, ne? Lahko pa tiha niha tudi na harmonikah, se je tu muzikanti znajo uporabljati, se pravi nihanje harmoniko bi izgledalo tako, ne? Ali pa nihanje strune, ne? Če bi si pogledali. Ne? Ja, tudi četrt valovni nihajni krog, kdaj niha? Niha ta niha, kadar je L enako lambda četrt te vzmeti, in trdeč niha, kadar je L enako tri četrt lambda. Ne? Tudi tukaj ta stvar bo v elektrotehniki, bo imela še rezonance ne samo na lambda četrt, pač pa če podaljšujem za lambda polovic, tudi pri tri četrt lambda, tudi pri pet četrt lambda, če pač valovno dolžino skrajšujem, frekvenco zvišujem, bo imela še druge rezonance, enako, kot kar mehansko nihalo z porazdeljenimi gradniki. Ne? Porazdeljeni. Mehanski rezonator pa električni rezonator s porazdeljenimi gradniki ima več rezonančnih frekvenc, koncentrirani gradniki vam pa dajo samo eno rezonančno frekvenco. To je pa zdaj razlika od mehanike do elektrotehnike. Ampak vse te stvari lahko jaz naredim. Ne? No, še nekaj, kar pogosto uporabljam pri naših vodih, ne? Se jaz ni nujno, da vod uporabim četrt valovne dolžine. Lahko uporabim vod še drugačne dolžine. Ne?
lahko uporabim vod drugačne dolžine, se pravi, poljuben L tam naredim, ne, in gledam zdaj, kakšen gradnik tisti vod je, ne. No, ma jaz si kar narisal Smithov diagram tukaj, ne, ker v Smithovem diagramu bo sklepanje najlažje narediti, ne. Realna, imaginarna os, ne. Enotni krog bom narisal oranžno, tako kot sem ga risal prej, z oranžno barvico. Ena jod minus ena minus jod tukaj spodaj, ne. No, in zdaj si pogledam najprej tak vod, ki je kratko sklenjen, se pravi, vod, ki je dolžina L, ne, in je tukaj kratko sklenjen, ne. Tale L pa bom nastavljal, ne. Kje štartam? Kratek stik se nahaja kje? Kratek stik se nahaja v Smithu tukaj, ne, kratek stik. Plus ena določena dolžina voda, ne. Jaz po vodu se pomikam v negativni smeri, se pravi, grem sem. Grem sem, tukaj do določene točke, recimo do določene točke sem grem, ne. Tu ustreza, zdaj, tu je zdaj kot manj 2 beta L je kot, ki ga naredim tukaj, ne. Tisti kot, ki ga naredim od tukaj do tukaj, ne. Ne. No, in zdaj lahko pogledam, kaj se takšen kratko sklenjen štrcel, rečemo temu gradniku, to je gradnik, ki ima 2 priključni sponki, ga priključimo, kakšno impedanco nam lahko da. Tukaj gor smo plus jod. Se pravi, tukaj gor je stvar, se obnaša kot krtuljava. Tukaj spode, če bi potko še nadaljeval, če bi dal še večji, še daljši štrcel bi napravil, recimo, da bi šel do sem, tukaj, ne. Tukaj se stvar obnaša kot kondenzator, ne. Ker tukaj je gama negativen, ne. Tisti gama, gledam gamo, sem noter gledam, opazujem gamo, tukaj noter v naše verje, ne, gama v naše vezje, je tale gama tukaj, ne, tako. Grdo sem narisal, to je ta puščica do game. Nisem ravno črto risal. Ne. Se pravi, jaz lahko s tem nadomestim in tuljavo in kondenzator. Jasno, če je stvar kratka, je induktivnost vodnikov prva stvar, ki jo vidim. Kolikor postaja daljša, začne nagajati kapacitivnost, lahko stvar postane tudi kapacitivna, ne. No, temu to gor rečemo induktivni štrcel. Stab po angleško. Ki se zgodi, kdaj induktivni štrcel se zgodi, kadar je L manjše od četrt valovne dolžine, ne? Jasno, za več kot četrt valovne dolžine bi bliže tam od spodaj imeli že kapacitivni štrcel. No, kapacitivni štrcel dosti krat ga bom naredil rajši z vodom, ki ima odprte sponke, ne? Tako. Realni, imaginarni del od gama, ne? Gamo rišem, niti napišem gama več, ne? Kako pa z odprtimi sponkami? Če imam vod izbrane dolžine L, ki ima tukaj odprte sponke. Zanima me gama tukaj noter, ne? Kakšno gamo tukaj noter vidim. Ja, tukaj pa štartam tukaj odprte sponke. So tukaj odprte sponke, so per enki, ne? Odprte sponke gama je enak ena minus ena. Jod, manj jod. Kam grem zdaj tukaj dol? Grem zdaj po loku, sem dol. Po loku sem dol, da prijem do neke game tukaj, ne? Gama. In tukaj na celem tem loku imam tukaj kapacitivno obremenitev. Če je, jasno, ta štrcel krajši, od, se pravi, L je manjše od lambda četrt. Če grem čez lambda četrt, kam bi šel? Če bi šel čez lambda četrt,
bi prišel sem gor, recimo, tako sem in bi imel tukaj gamo. Ne? In tukaj je jasno reaktanca induktivna. Ne? Samo tukaj je zdaj L je večji od lambda četrt in manjši od lambda polovic. Čez lambda polovic se pa slikca začne ponavljati. Ne? In temu rečemo zdaj, ta takratek, rečemo temu tukaj, če je L. Rečemo tudi kapacitivni štrcelj. Lahko zdaj z njim nadomestim kondenzator, ne? Ja. Mislim, da zdaj tisto, kar imamo časa, smo obdelali vse, kar se lahko prvoščimo tukaj od vodov, ne? Ostane nam še eno vprašanje. Ostane nam moč. Kako gre moč na prenosnem vodu? Že v časovnem prostoru smo rekli, da napredujoči val in odbiti val imata neodvisne moči. Ne? Se pravi, če imam tako vod, pa imam tukaj priključeno recimo neko breme, ki ima nek gama, ne? Imam tukaj na vodu v napredujoči, imam v odbiti, ne? Kako zgleda zdaj tukaj, če je vod brez izgub? Dajmo ta prvo, ta primer si pogledati, vod z malo izgubom. Brez. Vod, ne? Smo rekli, brez izgubni vod, v odbiti po absolutni vrednosti je zdaj gama po absolutni vrednosti krat v napredujoči, ne? Kjer sem tukaj zdaj nalešč, vse faze, faza se bo vrtela po vodu, ampak fazo sem skril v znak absolutne vrednosti. Ne? In kakšne moči prenašajo tej napredujoči in odbiti val? Moč, ki ga prenaša napredujoči val, je zdaj absolutna vrednost napetosti na kvadrat, ne? Deljeno z 2 z k, ker ta moč se troši na delovno impedanco, delovno breme ZK. Ne? In moč odbitga vala je zdaj tukaj pa v odbiti na kvadrat deljeno z 2 ZK. Ne? Če bi lahko tu napisal, da je tu zdaj gama krat, ja, tako, ne? Če napišem zdaj tukaj gor, ne? Tu je zdaj gama na kvadrat krat u napredujoči na kvadrat deljeno z 2 ZK, ne, je zdaj tukaj gama po absolutni vrednosti na kvadrat, krat moč napredujočega vala. Ne. Tako da moč odbitga in napredujočega vala sta povezana, zdaj tukaj na brezizgubnem vodu, kjer nimam drugih izgub, sta povezana z gamo, z odbojnostjo. Ne. Oziroma celotna moč, ki gre po tem vodu, ker zdaj je treba vedeti, moč napredujočega vala potuje sem, moč odbitega vala potuje sem, ne, ker ima tok obraten predznak. Ne. Če bi gledali, kakšne so po velikosti ne, te moči. Ne. Se pravi, celotna moč je zdaj moč napredujočega vala, manj moč odbitega vala, oziroma je moč napredujočega vala, krat ena manj gama po absolutni vrednosti na kvadrat, tako da vemo, koliko so moči. Zdaj sem računal tukaj na najbolj preprost način, sem pogledal samo amplitude, koliko so. Nič nisem upošteval faze. Ne? Če pa grem en malo bolj točen račun narediti, pa moram upoštevati tudi fazo, da vidim, kako zgleda ta moč, čist točen račun z moč na vodo. Naredim, se pravi, bom poskušal točno zračunati, koliko je moči, če upoštevam in napredujoči in odbiti val. Ne? Na vodu, ki ima malo izgub zaenkrat, za to uro naredimo še brez izgub, potem naslednjo uro si bomo pogledali, kako naredimo na vodu, ki ima izgube. Ne? Kaj lahko tukaj zdaj zapišemo? Ne? No, napredujoči val, če ga zapišem, u napredujočega vala. Je zdaj u napredujočega vala na začetku, krat n manj j beta
z, ne, v poljubni točki, kjer se nahajamo. Ne? In koliko je tok napredujočega vala i napredujočega vala, je zdaj, se pravi i napredujočega vala na začetku, krat n manj j beta z, isto odvisnost ima od zaja. Brez izgub smo rekli, alfa je tukaj enak nič, ne? No, ampak koliko je i napredujočega vala na začetku, je pa u napredujočega vala na začetku deljeno z zk, ne? Se pravi, lahko tukaj zdaj zapišem, da je i napredujočega vala zdaj enako u napredujoči nič z zk, krat n manj j beta z, ne? Podobne enačbe lahko zapišem za odbiti val, bom zamenjal barvico, da bo lažje ločiti enačbe med sabo. U odbitega vala je zdaj odbiti na začetku, krat ena in j beta z, ne? Ne? I odbitega vala je i odbitka vala na začetku, krat ena in j beta z, ne? In i odbitega vala na začetku je pa zdaj minus u napredujočega vala na začetku z zk. U odbitega vala z zk, ne? Ne napredujočega odbita, narobe sem prepisal, preveč sem prepisoval. Minus zakaj? Zato, ker odbiti val smo rekli, smo imeli predznak minus, tako da je tu zdaj, se pravi, i odbitega vala, če tukaj zapišem, je minus od spredaj predznak minus. U smo rekli tukaj odbitega vala na začetku z zk, ne, krat ena in j beta z, ne. Koliko je zdaj celotna moč izmenična, ki jo imam v poljubni točki voda? Celotna izmenična moč, ki jo imam, je zdaj ena polovica u, ne, narobe piše. Ena polovica, kompleksna moč, mogoče ste pisali po osnovah elektrike S, ampak S oznako bom rabil za drugo kompleksno moč, bom jaz pisal vse tukaj, ne. U krat i konjugirano kompleksno, ne. Tako je moč v izmenični, kompleksna moč, ki jo imam. Ste pisali S tu pri osnovah, ne. Ena polovica, zato ker tu so amplitude, tebe pa polovica. Ampak tu je zdaj ena polovica, u napredujoči in u odbiti, ne, krat tukaj i napredujoči konjugirano kompleksno in i odbiti konjugirano kompleksno, ne. Da računam kompleksno moč tukaj zdaj, ne. In zdaj poskušam te stvari zmnožiti, da vidim, kaj mi nastane tukaj vsega skupaj, ne. Kaj nastane. Če pišem p, zdaj koliko je, ja, bom ustavil zdaj vse te stvari, tu bom ustavil noter, ne. No, in kaj dobim zdaj, kakšne člene dobim? Najprej takrat ta i napredujoči, krat u napredujoči krat i napredujoči zvezdica, ne? I napredujoči bo treba še zvezdico dati, tu pomeni ena manj j beta z bo menjal predznak, z zvezdico rata plus ena j beta z krat ena manj j beta z, se te dva ravno pokrajšista med sabo, ne? In imam ta prvi člen, ki ima dva zk od spode, ne? Dva od te polovice tukaj, ne? In tukaj imam u napredujoči nič na začetku, krat u napredujoči nič, konjugirano kompleksno, ne? Potem imam, katere člene imam še? Imam ta krat ta. U odbiti krat i odbiti, ne? U odbiti krat i odbiti, imam pa dva zk, ne? Ravno tako, ta ima plus ena j beta z, ta ima ena manj j beta z, ker je konjugirano kompleksen. Če jih dam skupaj, se ravno pokrajša sta. Dobim ven predznak minus. U odbiti od nič, krat u odbiti od nič, konjugirano kompleksno, ne? No, in te dva člena sta razumljiva, ne? Ker tudi tukaj je ravno p napredujoči in tudi tukaj je ravno p odbiti, ne? Ampak do zdaj sem samo
ta dva člena gledal, pa ta dva člena. Moram še te križne produkte, tega in tega, pa tega krat tega pogledati, kaj rata. Ne? Isti. No, pogledamo prvo tega krat tega, tisti krat tisti, kaj nastane, in sicer nastane ta krat ta ima. Bo jemu plus predznak, ne? Bo jemu tukaj kaj? Bo jemu tukaj unapredujoči nič, ne? Unapredujoči nič, krat u odbiti nič konjugirano kompleksen, ne? In spodaj imam dva zeka, ampak nekaj sem pozabil tukaj, ne? Ta ima manj od beta z, ta ima in od beta z konjugirano kompleksno, rata tukaj ena manj od beta z, krat ena manj od beta z, tu se pa ne pokrajša, to je pa zdaj ena manj 2 j, j 2 beta, ponovali sem pisal, pišem v tej, da poudarim, da je tu imaginarno j 2 beta z, kjerkoli se nahajam na vodo. Ne? No in še ta zadnj člen je pa takrat ta, ne? Čakajte, ali tega sem že pisal, ne, tega sem zdaj pisal. Tega sem zdaj pisal, pa še nekaj sem pozabil tukaj, pozabil sem še ta minus. Ta minus ga moram sem prepisati, tako sem pozabil. Pač pa moram še ta mešani produkt zdaj narediti. Ne? Ta mešani produkt se pravi plus, tukaj ta bo imel plus predznak, bo imel u odbiti nič, u napredujoči nič konjugirano kompleksen, ne? 2 zk, ne? Ena koliko? Ta ima predznak plus, ta ima predznak minus, ampak konjugirano kompleksno rata plus, se pravi rata 2. J 2 beta z, ne? Zdaj, kaj je ta klobasarija tukaj, ne? To klobasarijo tukaj moramo še razmozlati, kaj tu neke moči so, ampak ne vidimo točno, kakšne moči so. Ne? Ne vidimo točno, kakšne moči so, no tisto, kar lahko jaz naredim, jaz lahko rečem, da je to. Da je. Lahko si pomagam. Ne? Tudi neč narobe, samo prostor se delam na tabli tukaj. Lahko rečem tukaj, da je. U odbiti nič krat u napredujoči nič konjugirano kompleksno, da je tu zdaj neka absolutna vrednost je odporna na konjugirano kompleksno, absolutna vrednost je u odbiti nič, u napredujoči nič konjugirano kompleksno, krat e nek ena jot fazni kvot. Nek fazni kvot je še zraven, ne? Velikost krat nek fazni kvot. Ampak tate drugi, ta tukaj, ki ga imam, unapredujoče nič krat u odbiti nič konjugirano kompleksen, ne? Tu bi lahko rekel zdaj, da je pa tu unapredujoče nič konjugirano kompleksno krat u odbiti nič, pa vse skupaj še enkrat konjugirano kompleksno, ne? Ne? Kar lahko zdaj zapišem, ker je konjugirano kompleksna ta reč tukaj gor, je tu zdaj ta unapredujoče nič krat u, odbiti nič, unapredujoče nič konjugirano kompleksen, en manj jot fi, kar konjugirano kompleksno ravno zamenja fazni kot. Ne? No, če zdaj to klobasarijo poskušam, ne bom prepisoval cele enačbe, to klobasarijo skušam še enkrat prepisati, ne? Pa rečem temu, zdaj je recimo konstanta c krat ena jot fi, pa tukaj c krat ena manj jot fi, ne? Kaj lahko zdaj zapišem? Lahko zapišem, da je tu zdaj konstanta c z 2 zk, ne? Tista konstanta c smo si zapisali, kaj tukaj je, ne? Tista absolutna vrednost sem pisal, ampak skušam. Tukaj imam, prvi člen ima minus ena, manj jot 2 beta z
in fi, ne? In ta drugi ima pa plus predznak ena jod, dva beta z in fi, ne? Tako, če zapišem, ne? Če tu zdaj vse skup sestavim, tu tukaj je ravno 2 jod sinus tega kota. Ta stvar manj, ta stvar je 2 jod sinus tega kota, se pravi. Vse skupaj v naslednjem koraku. Konstanta C lahko zapišem, kaj je u odbiti nič krat u napredujoči nič konjugirano kompleksen, ne, lahko zapišem, z 2 zk, ne. Ampak tukaj, tu je zdaj dvakrat jod sinus, ne. Sinus od česa? Od 2 beta z in fi, ne? Ta stvar, zdaj vidimo, da je čisto jalova. Tu je realno, tu je skoraj realno, ampak tukaj je jod, ne? Se pravi, tu je zdaj, medtem, ko smo imeli tukaj delovno moč, tukaj je tudi delovna moč, moč. Tukaj je zdaj, kar imam, tu je čisto jalova moč. Ne? Kaj nam zdaj ta jalova moč pomeni na vodu? Ta jalova moč, kdaj obstaja na prenosnem vodu? Obstaja samo takrat, ker imamo in napredujoči in odbiti val. Če imamo samo napredujoči val, ni jalove moči, ker odbit ga ni, tukaj to izgine. Če imamo samo odbiti val, tudi nimamo odbit ga, tukaj spet to je nič, tu spet to izgine. Jalova moč imamo, kadar imamo prisoten napredujoči in odbiti val. No in zdaj, kaj je to fizikalno, kaj to pomeni? Jalova moč pomeni, da energija nekje niha. In ta energija niha vzdolž voda, ne, ker vidite, ta predznak tega j-ja se tudi menja vzdolž voda. Če jaz grem z z-jem naprej, sinus rata pozitiven ali pa negativen ali pa nič. Ne? Se pravi, menja predznak in gre z dvakrat dva beta z. Z dvakratno hitrostjo. Kaj zdaj predstavlja ta jalova moč? Jalova moč predstavlja nihajočo energijo. Ta nihajoča energija ne more nikamor. Ne? Ta energija niha tam na mestu naprej, nazaj, in določenih odsekih niha v en kraj, v določenih odsekih v drugi kraj, ampak niha sem na samem vodu. Nihajoča energija pojava, ki mu rečemo stojni val, se pravi stojnega vala. Zdaj smo pripeljali nov pojem tukaj, kaj je tu stojni val. Ne? No, se kje imamo tako nihajočo energijo? Zagotovo te nihajoče energije imamo polhno tukaj, če imamo rečemo kratko sklenjen brez izguben vod, se v nihajnem krogu energija niha. Iz tuljave gre v kondenzator, iz kondenzatora gre nazaj v tuljavo. Ne? Točno ta nihajoča energija, ker tukaj, ker imamo kratek stik, je odbiti val celu enak, gama je po absolutni vrednosti enak 1, drugače gama je minus 1, se pravi, tukaj imam v celoti samo nihajoča energija, tukaj moč nikamor ne teče, tukaj moč napredujočega delu na enaka moč je odbitega, se pravi, moč nikamor ne teče, pač pa moč niha v obliki stojnega vala. Ne? No in zdaj, kakšen pojav je tu stojni val? Ne? Tu moramo zdaj en malček pogledati, kaj bi tu bil stojni val, ker tu je zdaj nov pojem, ki smo ga dobili. Kako lahko ugotovimo, koliko je tega stojnega vala? Ja, dajmo si zapisati še enkrat enačbe za naš vod. Ne? Tako imam vod.
In zdaj imam U napredujoči, ki gre sem, U odbiti, ki gre sem, ne? In tukaj imam neko breme, ki ima neko odbojnost gama brmina. Ne? Tukaj. Kaj se zdaj dogaja na tem vodu? No in zdaj jaz tukaj na vodu pošljem možička za voltmetrom. Ne? In možiček za voltmetrom, ki zna meriti samo amplitudo napetosti, ne? Ta zna meriti U po absolutni vrednosti. Ne? Ampak ta U po absolutni vrednosti je zdaj nek absolutna vrednost U, kakor funkcija Z. Ja, ne? Na različnih točkah bom zmeril različne napetosti. Ne? In kako zdaj ta stvar izgleda? Ja, napredujoči val imam tukaj narisano odvisnost, odbiti val imam tukaj. Ne? Se pravi, kaj možiček izmeri? Možiček tam izmeri U absolutno, ne? Ki je zdaj absolutna vrednost. U napredujočega smo rekli, u napredujoči nič krat ena manj je od beta z. Ne? In tukaj imam še in u odbi, napredujoči nič, ne? U odbiti nič krat ena manj, ena in j beta z. Ne? Kaj bo naš možiček zdaj izmeril tukaj? Odvisno zdaj, kakšno je breme, jaz si moram zdaj izbrati neko breme, da bom narisal, ampak možiček bo izmeril, če tukaj zdaj rišem. Tole je napetost, U absolutna, rišem tukaj vzdolž voda, os z tukaj, ne? Kaj on izmeri? On izmeri neke maksimume in neke minimume, ker tukaj sta dva kazalca, ki sicer po velikosti sta lahko konstantna, če je voz brez izgub, sta te dva sta konstantna, ampak faza se tem kazalcem spremeni. In te dva kazalca se lahko sešteje sta na določenih mestih in se lahko tudi odšteje sta na določenih mestih. Se spet sešteje sta nekje, se spet odšteje sta nekje. Se spet sešteje sta nekje, se spet odšteje sta nekje, se spet sešteje sta in nekje tukaj jaz končam na mojem bremenu, odvisno kakšno, kakšno breme sem si izbral. Ne? Paste, tu nihanje ni sinus. Tu nihanje ima dosti bolj špikaste minimume, kakor so topi maksimumi tukaj. Ne? In ta naš možiček, kaj izmeri tukaj? Naš možiček izmeri tukaj nek u maksimalni. In izmeri tukaj tale isti u maksimalni. In izmeri isti tukaj tale u maksimalni. Ne? Tu, če nimam izgub, so amplitude konstantne vzdolž voda. Vprašanje je, kako se ta dva kazalca sešteja sta. Če sta sofazna, takrat dobim maksimum. Če sta protifazna, dobim minimum. Se pravi, jaz bom dobil tudi tukaj, bom dobil minimalni, u minimalni tukaj, ne? U minimalni tukaj. In tukaj u minimalni. In tukaj u minimalni. Ne? Tukaj tako, če ga narišem, tukaj vmes in tukaj vmes in tukaj vmes, ne? V minimalno. No in tukaj je ta možiček zdaj izmeril, tu je tak stojni val. Ta stojni val ne niha, ne? Ta stojni val je ovojnica, ki jo izmeri naš voltmeter, tukaj ga premikam vzdolž voda, ker voltmeter meri efektivno vrednost, on povpreči po večjem številu period, ne? Ampak še zmeram v določenih krajih se kazalčki seštevejo, konstruktivno, dobim maksimum, v določenih, nedoločenih mestih se kazalčki odštevajo, dobim minimum. Ne? Če bi si šli risati časovno sliko, kako zgleda trenutna vrednost napetosti, trenutno, da bi imeli voltmeter, ki je tako hiter, da bi bil po trenutno vrednost meriti in da bi možiček z svetlobno hitrostjo lahko šibal naprej pa nazaj, ne? Bi videli, da v resnici nihanje je sinusu, ampak tisti sinus se plazi pod to ovojnico stojnega vala. Ne? Tukaj bi se, mogoče kakšna računalnička animacija bi prav pršla, če bi se jo pripravili pri tem predmetu. Bilo bolj nazorno, kaj se tukaj dogaja. Ne? No in tisti podatek, ki ga zdaj jaz tako rečem, je, koliko je valovitost.
Ali pa, če hočeš reči bolj komplicirano, razmerje stojnega vala. Ne? Kakšna je ta, tu označimo ponavadi tu razmerje z ro, ne? Ro je zdaj u maksimalni deljeno z u minimalni. Ne? Koliko je, če si tu zapišemo, maksimalno je, kada se te dva kazalca seštevesta, ne? Maksimum je zdaj u napredujoči nič in u odbiti nič, brez faze, ne? Smo rekli, kada se bosta seštevala so fazno, takrat dobim maksimum, kada se bosta odštevala, dobim u napredujoči nič, manj apsolutna vrednost u odbiti nič, dobim minimum, ne? Takrat. Ker se kazalca točno odštevesta med sabo, ne? No, če jaz pogledam še tu, da je zdaj u neš u odbiti nič je zdaj velikost gama, velikost, ne, ker pišem brez faze, ne, fazo sem že upošteval horkrat, u napredujoči nič, ne, bi lahko tu enačbo pokrajšal, da je tu zdaj ena in gama po absolutni vrednosti, z ena manj gama po absolutni vrednosti. Gama ga lahko kjerkoli vzamem, ker gama se mu vzdolž voda vrti samo faza, ne. Tako, če piše absolutna vrednost, se tu vzdolž voda ne spreminja. Zdaj, ta veličina ima takšne slavne imena. Recimo, razmerje stojnega vala, če tu je neposreden prevod iz angleščine, je standing wave ratio. Ne? Skratica je tu s dvojni VR, ne? No, zdaj, če hočete povedati vsem, da ste mona, napišete v spodaj še voltage, ne? In se tukaj spredje piše še V, ne? Tako, če morate komu da povedati, da ste mona, zakaj ste mona? Zato, ker stojni val ima tok in ima napetost. In če bi jaz za tok krivuljo zrisal, bi bila ta krivulja za tok ravno komplementarna tej krivulji. Če bi risal tukaj i po absolutni vrednosti, kakor funkcija z-ja, ne? Ali pa i kakor funkcija z-ja po absolutni vrednosti, ne, med tem, ko z oranžno barvico sem risal v ruki, ne? In tok ima čisto enako razmerje stojnega vala, kakor napetost, če je tu u od z po absolutni vrednosti, ne? Tako da je čisto vseeno, ali ga merim za tok, ali ga merim za napetost. Zdaj, če ste budale, napišete VSVR od spredje, ne? Tu pa navadi radiomaterije vsi napišejo VSVR, ne? Ker radiomaterije nimajo pojma, kako to deluje, ne? Imamo mi še večje jahce tukaj na univerzi, ne? In imamo enega jahca, ki se je zmislil. Valovitost je neposreden prevod iz nemščine. Meni je ta izraz všeč. Velik kajt. Valovitost. In tu v slovenščini se mi zdi lep izraz, ne? Naši so se zmiselni izraz neubranost. Tu je od profesora Grudna še izvira ta izraz. Meni se zdi ta izraz zelo ponesrečen, ga boste pa dobili v slovenskih knjigah napisanha, kakšen ta izraz je, ne? Kaj je zdaj valovitost, kakšna veličina tu je. Ja, vidimo tukaj, da tako, kakor smo si jo definirali, ne, valovitost, ro, mora biti večja ali enaka ena, ena bi bilo prav brez valovitosti, in dobro, lahko gre vse do neskončnosti. Neskončnost imamo, če imamo čisto reaktivno breme, ki vse odbije nazaj, tako da imamo tukaj neskončno globoke minimume tukaj vmes, ne. Takrat dobimo neskončnost, da vemo, v kakšnih mejah gre. Valovitost je realno število v teh mejah. Nam povej nekaj o odbojnosti. Valovitost je eno merilo za velikost
odbojnosti tukaj. Ne? Tako da še ta pojem smo uvedli, se pravi obseg pojem, ki jih imamo, pri izmeničnih veličinah, pa na brezizgubnem vodu se lahko pogovarjamo še o valovitosti ali pa o razmerju stojnega vala, če ćemo reči. Ne? Da je neubranost ali pa VSVR tu, rajši pustimo stati tiste izraze. Ne? In stojni val, če imam tukaj maksimume napetosti, ki vsebujejo maksimume napetosti, maksimumi napetosti vsebujejo maksimum električne energije, za četrt periode zakasnjeni, tu se ponavlja na pol valovne dolžine. Ne? Na pol valovne dolžine, ker imamo dva beta, tam fazni kot vmes, ne? Manj od beta in od beta je dva beta, vmes, točno vmes imamo pa magnetno energijo v maksimumih električnega toka. Ne? To je tista energija, energija stojnega vala, ki niha na samem našem vodu. Kaj je zdaj narobe s to energijo stojnega vala? Ja, odboji načeloma nas niso motili, dokler smo imeli izmenične veličine, ki smo rekli, lahko prilagodimo impedanco, da je impedanca prav prilagojena in osko pasovno na eni sami frekvenci bo tudi delovalo. Ja. Ampak ta nihajoča energija stojnega vala pomeni energijo. Tu pomeni nek rezonator, neko frekvenčno odvisnost, smo videli v rezonatorju, je razmere stojnega vala neskončno veliko, ne? Pomeni neko frekvenčno odvisnost. Takoj, ko imamo izgube na vodu, stojni val pomeni še večje izgube, še dosti večje izgube. Ne samo izgube tukaj, pač pa imeli tukaj še dodatne izgube, kar nam dodatno zakomplicira račun in pokvari tudi situacijo, ker mi izgub nočemo, mi smo gradili radijski oddajnik, mi antene, skušamo moč iz radijskega oddajnika pripeljati do antene, ne se grevati kabel z radijskim oddajnikom. Dobro, si bomo pogledali naslednjo uro naprej rabo in zlorabo tega našega stojnega vala. Ne? Zakaj je do njega prišlo, zakaj ga uporabljamo, kje in kdaj ga ne smemo uporabljati. Ne? To si moramo tudi naslednjo uro še pogledati.